Spoštovane gledalke, gledalci, dobrodošli v oddaji Detektor. Danes je naš sogovornik dr. Tomaž Rožen, vedno dobrodošel in zanimiv sogovornik. Lep pozdrav tudi našemu gostu, dr. Tomažu Roženu, županu občine Ravne na Koroškem. Pozdravljeni. Županom občine Ravne na Koroškem bomo v izteku prvega polletja 2015 opravila razgovor o občinski politiki ter pokomentirala nekatere aktualne teme, ki zanimajo naše gledalke in seveda predvsem tudi občane. Pa bi morda začela z tistim klasičnim vprašanjem ali komentarjem, pa bi poprašal župana z enim tako uvodno mislijo o proračunu občine. Vemo, da je temeljna stabilnost družbe bazirana na gospodarstvu in moči njenega gospodarskih subjektov, Družbena nadstavba, to so družbene dejavnosti, zdravstvo, šolstvo, sociala, naj bi pa spodbujale in progresivno prispevale razvoju in širile ustvarjalni prostor gospodarskemu sektorju. Ta definicija je verjetno toliko obče in splošno potrjena, da o njej ni možno polemizirati. Zato bi vas vprašal, ali vam uspeva, ko sestavljate ta proračun, sestavljati postavke tudi v to smer, da gredo v smer tega spodbujanja gospodarstva, sočasno pa seveda, spodbujate kreacijo pa ustvarjalne sile, tudi te družbene nadstavbe, če se tako izrazim. Ja, zdaj občina, glede na sistem lokalne samouprave, ki je seveda v Sloveniji od leta 1994, ima pač svoje poslanstvo, svoje naloge v smislu zakona o lokalni samoupravi, v smislu seveda Ustave Republike Slovenije in naša dejavnost je bistveno bolj usmerjena torej v to družbeno nadstavbo, kot ste jo poimenovali oziroma, če lahko temu rečemo, dela družbenih dejavnosti. Pa še pri tej družbeni nadstavbi sedaj imamo zelo različne naloge z področja šolstva, zdravstva, športa, kulture, izobraževanja, tako da sedaj te postavke so največje proračunske postavke na odhodkovni strani. Največji posamični uporabnik proračuna je naprimer javni vrtec, kajti predšolska vzgoja je zaupana občinam tako v smislu zgrad, opreme, šolskih potrebščin, kot tudi plač vzgojiteljic. Potem naslednja postavka po tej velikosti, recimo je, ne vem, Koroška osrednja knjižnica, torej del kulture. In potem se lahko že takoj po strukturi proračuna vidimo, kje imamo najbolj zahtevne finančne ali pa najbolj pomembne družbene naloge v našem sistemu lokalne samouprave, delegirane torej na lokalno raven. Zakaj nam torej pripada pravzaprav ta sistemski vir našega proračuna, to je del dohodnine, ki nam je država, seveda glede na izračun povprečnine, odstopi. Vsako leto seveda dobimo posebno odločbo, koliko dohodnine, ki je pobrana seveda v strani naših občanov, rezidentov, jih oni imenujejo, nam torej v vsakoletnem proračunu pripada. Za samo gospodarstvo skrbimo zgolj posredno, torej preko infrastrukture, preko prostorskega načrtovanja, direktnih investicij oziroma subvencij gospodarstva, kot jih pozna država, ki se imenujejo državne pomoči, zaenkrat na ravnah ni bilo, tudi ne kažejo se, v tej trenutni gospodarski situaciji potrebe potem, da bi kakšni gospodarski družbi pomagali na ta način, torej z neposredno finančno injekcijo iz javnega sektorja, tako da, kot rečeno, za to gospodarski sektor skrbimo posredno preko infrastrukture, preko bolj mehkih vsebin, delno pa spodbujamo, to začetno podjetništvo oziroma začetek obrti preko izgradnje podjetniških inkubatorjev, preko komunalne opreme poslovnih con, preko zagotavljanja torej teh osnovnih temeljnih pogojev, da lahko ljudje bi se odločili torej za to gospodarsko dejavnost. Prej ste omenil povprečnino, to je pomemben vir napajanja občinskih proračunov. In ravno danes tečejo, če imam prav podatek, pogovori v Ljubljani o korekciji, seveda na vzgor teh povprečnin. Koliko je tale zmanjšanje posegalo ali pa
otežilo pripravo proračuna, oziroma kakšna so zdaj vaša pričakovanja glede tega popravka na zgore? So to realna pričakovanja ali kako, kaj vi o tem mislite? Ja, zdaj občine, s tem tudi našo občino, nekako varuje eno načelo, ki je ustavno načelo, to je načelo, ki se imenuje stujko koneksitete, pomeni pa, da če nam država da določeno nalogo, recimo, da vi ste odgovorni za prometno varnost, vi ste odgovorni za izobraževanje odraslih, nam mora hkrati zagotoviti tudi vir dohodkov za to dejavnost. To načelo nas nekoliko varuje, da si država prosto ne zmišljuje, seveda, koliko denarja nam pripada, vendarle pa to poprečnino, torej koliko poprečno v evrih na prebivalca lahko porabimo, oziroma koliko nam potem pripada ustrezno dohodnine, oziroma če dohodnine ni zbrane dovolj finančne izravnave, nam so dolžni zagotoviti glede na izračun torej poprečnine. Ta znesek so zmanjšali že v letošnjem letu iz 536 evrov na prebivalca na 525, kar je nam odneslo v proračunu okoli 200 tisoč evrov. Hkrati smo imeli manj dohodnine, tako da smo imeli letos težavo pri proračunu 2015 v višini nekje dobrih 500 tisoč evrov, smo torej bili na slabšem zaradi teh potez države. Kolikor pa se bo zdaj zmanjšala še z 525 na prebivalca na 506, kot je bilo napovedano za drugo polovico leta, pa bo seveda dodatni udarec na občinski proračun. Zato zdaj seveda skrbno pazimo to situacijo. Za proračun seveda je značilno, da je to načrt javne porabe za tekoče leto in seveda bistveno lažje uresničiti odhodke, kajti pri odhodkih se pravzaprav troši, se objavljajo javni razpisi, se dajo javni pozivi, se dajo naročilnice za torej potrošnjo. Bistveno težje pa je skrbeti za prihodkovno plat proračuna, kjer so, kot rečeno, sistemski davčni prihodki, potem nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča in pa kapitalski prihodki ter transferni prihodki strani države za konkretne projekte. To stran pa seveda težje uresničujemo in v prvi polovici leta se tudi slabše uresničuje kot odhodki, tako da smo nekako seveda v tej situaciji, ko bo treba malo zategniti pas, torej tudi v letu 2015. Torej, morda razmišljate tudi, da bo potreben rebalans proračuna? Zdaj, zaenkrat ne kaže na rebalans, da bi se odhodki zniževali na ta način, da torej pride do novih postavk. Tako da zdaj v tem trenutku, no, to je 17. junija, rebalans še ni načrtovan. Kolikor pa bo jeseni, pa bomo seveda ustrezno to prilagodili. Po sprejetju proračuna v občini Ravne na Koroškem, ko da v spredje stopijo protokolarne in bolj zgodovinske, lahkotnejše teme, vezane na posamezne dogodke, pol pretekle zgodovine, pa tudi razne veliko obletnice in tako naprej. Pa če takole malo priletimo skozi tu, v občini se dogajajo te tradicionalne prireditve, ki so povezane z običaji, to so pustovanje, pa sejmi, pa črna nedelja, potem imamo seveda tako kresovanje na Javorniku, pa praznovanje 1. maja na Ivrčkem in gasilci svojega Florijana. Skratka, Malgaj je eden tistih pomnikov, ki ga mi kar veliko izpridom in upravičeno počastimo ob teh priložnostih. Sočasno smo bili tudi veliko priča zdaj tudi Poljani, kjer je bilo veliko obeležje zadnjih boje druge svetovne vojne. Skratka, vse te stvari na nek način daje nek utrip občini in temu prostoru. Sveda ob tem pa ne gre izpustiti ta medgeneracijski center, ki kar s pridom ali pa deluje iznad pričakovanja. Skratka, pa kako bi vi zdaj tule sebe kot župana umestili? To vam vzame kar nekaj časa, sočasno pa vas na vseh teh prireditvah želijo kot osrednjega govorca ali pa kot tistega, ki se počastite eno velik dogodek. Ja, teh preditev, ki ste jih zdaj nanizali, je bilo res letos nekoliko več, se mi celo zdi, kot pa dosedanja leta, pretekla leta, tako da mesec maj, ki je za nami, je bil izjemno aktiven, tudi festival Sozid smo imeli, tudi festival Čiči, sedaj, ki je bil v Grajskem parku pred knjižnico.
poleg seveda običajnih aprilskih, torej občinskega praznika, otvoritve razstav, tudi nekaj drugih otvoritev, tako da je bilo tega izjemno veliko. Na teh prireditvah, seveda, kjer je aktivna vloga župana, se jih zagotovo udeležim, aktivna vloga seveda pomeni pač nagovor oziroma neko sporočilo zbranim. Tako da seveda je to so prireditve, kjer smo strani mene ali pod župana dokaj prisotni, pa hkrati je to seveda izjemno pestro dogajanje kraja, niso zgolj investicije, ni zgolj seveda infrastruktura, ki je za ljudi pomembna, ampak so ravno ti dogodki, ki bogatijo naš vsakdan aktivnosti, ki bogatijo pravzaprav življenje naših občanov in občank. In kot rečeno, letos je tega bilo kar veliko, zlasti zdaj v mesecu maju, nekaj se še nadaljuje v juniju, potem bo sva tega nekoliko manj julija, avgust, vendar pa zopet seveda ravenski dnevi, konec avgusta, zadnji vikend oziroma zadnji teden, bodo zopet obudili torej to jesensko dogajanje. Predpostavljam, da je praznik občine Ravne na Koroške tisti vrhunec sej za občino, za vas osebno tudi kot župana. Pa bi morda postavil tudi vprašanje. Letos smo bili v okviru praznovanja občine, mislim praznika občine Ravne na Koroškem tudi prijetno presenečeni, ko smo na nek način dobili prvič nagrajence, zelo eminentne, drugič pa tudi posvetilo Janku Gačniku, učitelju, ki je nekoč poučeval tu v Ravnah. To osebnost iz tiste polpretekle zgodovine, ki sega že v medvojno obdobje. Pa kot bi rekel, tu lahko z nekim zadovoljstvom osebnim tudi izrazim to, da se je poseglo tudi v ta del zgodovine in poiskalo osebnost, ki gre del kot pa samo od letnice 1945, katero smo pa res intenzivno obdelali. Pa bi morda tudi glede izdaje knjige pa posvetila temu pa spominske plošče na mestni hiši, kaj je o Janku Gačniku rekel. Ja, zdaj Janko Gačnik je ena izmed osebnosti naše preteklosti oziroma naše zgodovine, ki je nekoliko premalo znan, nekoliko premalo je obelodanjeno, da je bil pomembna osebnost. Do zdaj smo imeli to zgolj oznako Gačnikov trg, kjer je tudi se nahaja mestna hiša. In seveda gospod Janko Gačnik ni znan širšem krogu, torej niti občanom, niti širše. Ta manko letos zapolnjujemo torej izdajo te knjige, katere je občina pomagala izdati, avtorja gospoda Verovnika. Prej smo to že poskušali z izdajo ob 120. obletnici smrti Prežihovega Oranca za tako zeleno publikacijo, kjer smo objavili okoli 100 osebnosti, ki so zaznamovale občino Ravne oziroma so v preteklosti Guštan. Ker sami na občini ocenjujemo in spodbujamo torej, da bi ta manko teh osvetlitev teh osebnosti, poleg seveda Prežihovega Oranca in pa gospoda Sušnika, ki sta nedvomno pustila tudi zelo velik pečat, tudi pripeljali na plan oziroma na dan druge ljudi, ki so seveda bili pomembni. Pred kratkim je bilo tudi to razstava o gospodu Gregorju Klančniku, ki žal tudi mislim, da še nima svoje publikacije. Letos pa je šel torej Janko Gačnik in pa Blaž Mavrel iz Strojne, bukovnik Strojne in ti dve publikacije sta letos zaznamovali torej te naše osebnosti in tudi v prihodnje se bomo trudili torej, da to poudarjamo, vsako skupnost, vsako družbo sestavljajo posamezniki, da bi torej to bili bolj prepoznani, bolj znani, čaka nas še kdo, ki ima po imenu ulice, na Ravnah, Dittingerjeva, vemo, da obstaja Malgajeva, dobro, Malgaj, za Malgaja gradimo oziroma v njegov spominski park na Dobrjah, ga dograjujemo. V kratkem bo šla tudi zelo dobra knjiga o njemu, v okviru društva in s pomočjo občine, tako da v tej smeri se nekako tudi skupaj z drugimi inštitucijami, Koroško srednjo knjižnico in še koga trudimo. Tako po spominu bi, vem, po drugi svetovni vojni pa kar kmalo, potem je Guštan, takrat še Guštan, imel kar zanimive pa pomembne osebnosti. Rečemo, Guštan je imel samo enega zdravnika, doktor Erata, naprimer, in vse se je vrtelo okrog njega in za nas je takrat bil. Potem tu gre tudi smer
mimo tega, da je Jaroš Kotnik, župnik v Ravnah, v bistvu bil prisoten pri vseh krstih in vse teh stvari. Mislim, to so ljudje, ki so pač v guštanju takrat, ki je bil seveda mnogo v manjšem obsegu, kot zdaj bi rekel, bili prve in najpomembnejše osebe. Takrat so rekli župan, župnik plus učitelj ali kakorkoli, no, skratka. In seveda v to obdobje, če posegamo, seveda ne bi nič naredili nikakršne škode, kvečemu bi obudili pa ukrepili kakšno pripadnost. Rečemo konkretno Partizanska ulica, jaz jo večkrat omenjam, za mene je bila to stalno obrtniška ulica na nek način, saj jaz sem jo tako podoživljal, skratka od Plešnika, rečem, do trga so bile same dejavnosti, v vsaki hiši se je nekaj dogajalo, krojači pa žlo se raj ulc, pa šlojf, neki avtomehanik, pa oni, pa ta sota, pa škof pek, pa skratka. Urar je še, no? Ja, tako da v bistvu urar je še, skratka ta ulica je bila, rekel, res neka obrtniška ulica, ampak to tako min grede, skratka. Te stvari se seveda še daje obdelati in poiskati kako atraktivno pa zanimivo osebnost. Pa bi zdaj morda iz tega mojega komentarja zdaj navezal. Guštan je takrat imel manj kot 1000 prebivalcev, danes seveda ob razvoju, bi rekel, skokovitem razvoju, širitvi, tako izgradnji Javornika, Čičovja še pri tem, šteje danes tam nekaj okrog 10.000 prebivalcev. Skratka, kakšni so ti migracijski trendi oziroma smo v bistvu v fazi, ko naraščamo, če se tako izrazimo, ali je rahu vseh veliko prebivalcev? Ja, zdaj žal je tu pri nas rahu vseh. Šli smo iz preko 12.500 prebivalcev na sedanjih, govorim za občino, 11.800 prebivalcev. Ta vseh je značilen za skoraj vse občine Koroške regije, torej celotna Koroška regija, pokrajina, kakor želimo, zgubila sumo, torej vsoto števila prebivalcev. So določene občine, ki je nekoliko, ampak kozmetično zrastlo, tako da to je opazen demografski trend, na katerega seveda ne smemo ga podcenjevati. In ravno to smo ugotavljali pri sprejemu občinskega prostorskega načrta, kajti seveda prostorska ureditev občine je en izmed temeljev potem razvoja in pa tudi ne samo razvoja, tudi samega bivanja oziroma stanovanjskih razmer ljudi. Zato je potrebno seveda ta osip zajeziti, kolikor se da, kajti seveda staro reklo s trebuhom za kruhom še velja in ko mladi seveda ne dobijo službe doma na Koroškem, Ravnah, se seveda preko slej preselijo, se morajo preseliti, iz tega seveda izhaja velika potreba po hitri cesti oziroma tretji razvojni osi, da bi se ljudje lahko vozili na delo, torej pa prihajali domov živeti, v to lepo, vendarle še lepo okolje, ki ga imamo, tako da seveda te trende je potrebno zajeziti. Če lahko omenim seveda kotle 3 kot stanovansko zazidavo, ki je manjkala 20 let kot urejena strnjena zazidava, v Ravnah je tudi del tega, da zajezimo torej odliv ljudi, ki si bi želeli graditi hiše. Manjka še mogoče kakšna gradnja stanovanskega bloka. Nazadnje smo gradili blok ob Suhi z mislim, da okoli 50 stanovanji. Tu bo potrebno še kaj morda narediti, da bi ljudje prišli do ugodnih neprofitnih javnih stanovanj kot najemniki, da bi seveda to zajezili, čeprav kot rečeno seveda za sama delovna mesta oziroma delo pri nas pa v veliki meri seveda skrbi gospodarstvo. Občina ima izredno pomembno poslanstvo tudi na področju blaženja socialnih stisk in teh problemov, ki se pač občani z njimi soočijo zaradi izgube službe ali razno razlogov. V zadnjem času se je seveda ta, ko da se je obudil ta čut za solidarnost in vseh nivojev politike je zaznati, da rekel, ideje pa pobude za oprostitev plačil položnic, pa grejo, pobude grejo v smer, da se ne bi zavrgla hrana, ki je tik pred iztekom roka, skratka vse to. Tudi občina Ravne je v tem smislu neke pobude
izrazila, če poznam veliko in pa bi morda kaj predstavil v to smer, če je tudi v okviru občine tu kakšna pobuda ali kakšna aktivnost, ki gre v to smer. Ja, zdaj tega je pri nas veliko. No. Pred kratkim smo z neko namensko oziroma osebinsko usmerjeno novinarsko konferenco predstavljali vse naše programe na lokalnem nivoju. Tega res ni malo, hkrati je tu prostor še za nove ideje, kako še pomagati ljudem, seveda, ki so te pomoči potrebni, ki se znajdejo v socialni stiski. Sam menim pravzaprav, da na nek način pred socialnim prepadom stojimo vsi, vendar nekateri se obdržimo nad njim, nekateri padejo van. In ravno bi rekel, socialna politika oziroma politika na področju sociale je tista, ki najbolj povezuje družbo, ki najbolj povezuje, ki daje neko kohezivnost tudi lokalni skupnosti, kajti ko si v težavah, potrebuješ druge. Seveda, ko imaš delo, ko si uspešen na področju športa, kulture, se na trenutke zdiš lahko sam sebi samo zadosten, vendar ko pa priješ v težave, pa mora družba zafunkcionirati, ti mora pomagati in v tem primeru seveda se tako lokalna politika, kot seveda tudi državna odzove, mora ta odzvati, s tem seveda, kot rečeno, dosežemo večjo povezanost spet ljudmi, hkrati pa zagotavljamo s tem osnovne materialne, eksistencialne pogoje, ki ljudje najprej rabijo, so, da so lahko zadovoljni, da lahko živijo v kar se da veliki blaginji. No, sigurno je to hvalo vredno početje, ampak ob tem se seveda odpira eno vprašanje. Ta del solidarnosti pa pomoči potrebnih, tudi z hrano, brezplačnimi kosili, kar je izredno, hvale vredno, ampak a ni to prava pot, bi bila verjetno ravno tista druga, obratna, da bi ljudje imeli zaposlitve, da bi prejemali solidne plače, da bi bile pokojnine na nivoju, skratka, da bi plačevali in zmogli plačevati vse tiste dajatve, ki so in da bi to življenje bilo v nekem drugo smer naravnano. A ni to politika rahlo zatajila, skratka, išče, na nepravem koncu ali pa mora gasiti zdaj situacijo socialni stisk, seveda tam tistega razvojnega priboja pa kot da ne zmore. Ja, zdaj vedeti moramo, da od 2 milijona Slovencev, kolikor nas je, je v delovnem razmerju okoli 750 tisoč ljudi. To so ljudje, ki aktivno delamo, ki smo vpeti v delovna razmerja. Od tega jih je seveda preko 500 tisoč v samem gospodarstvu. Ostalo predstavlja javni sektor oziroma ta družbena nadgradnja. In seveda bi si vsi želeli, da v tem gospodarstvu, ki predstavlja največji korpus naših zaposlenih ljudi, bi bile seveda plače višje, da minimalna plača ne bi bila tako nizka, kot je. Vidimo sosedna okolja, neposredno čez mejo, kjer so zadeve popolnoma drugačne. Seveda najboljša socialna situacija oziroma socialni korektiv je delo, dobro plačano, ustrezno plačano delo. Seveda vsi ne more imeti zelo velike plače, ampak tisti, ki imajo minimalno plačo, teh je v Sloveniji nekaj čez 100 tisoč ljudi, bi morali imeti višjo plačo. Ne. Zdaj, zakaj nimajo? Zato, ker seveda bi potrebno bilo ustvariti tako imenovano, že mogoče malo znucano frazo, višjo dodano vrednost v gospodarskih izdelkih, torej, da bi znali družbe, gospodarske družbe razvijati takšne proizvode, ki bi predstavljali takšno dodano vrednost na trgu, da so lahko seveda plače više. Trendi v to smer grejo, minimalna plača se počasi vziguje, kajti res je to, da je oblika socialnih transferjev tako raznolika, tako državna kot lokalna, da lahko mati samohranilka z 2 ali 3 otrokama pravzaprav dobi več denarja, kot pa če bi šla delati za minimalno plačo. In seveda potem ni nobenega motiva, da bi šla delati, če dobi pravzaprav od občinskih in državnih ravnin na mesec več, kot pa bi recimo zaslužila za delom, pa še doma je lahko. Tako da tu smo zdaj pripeljali situacijo že morda tako daleč, no, na trenutke je taka situacija, generalno ne, da pravzaprav imamo revne zaposlene in da se tem revnim zaposlenom po neki kalkulaciji lahko celo bolj izide mesečno, če pustijo delo in so odvisni vseh transferjev, kajti potem pride do zastonj vrtca,
do brezplačnega vrtca, do brezplačne najemnine občinskega stanovanja, dobijo državno pomoč na centru za socialno delo, dobijo nekaj dve lokalni občinski pomoči na leto, dobijo otroške doklade. Skratka, ko to se štejejo, je to dejansko res lahko že preveč. Vendar pa moramo reči, da pa je en korpus ljudi, ki pa absolutno to pomoč potrebujejo. No, sigurno. Tule, kar ste zdaj navedel, en korektiv ali pa vpliv politike lokalne je seveda na oblikovanje cen komunalnih storitev. Zdaj, komunalne storitve seveda ljudje ocenjujemo enkrat skozi kvaliteto storitev odvoz smeti, pri kvaliteto vode, skratka vseh teh stvari, ki nam pač nudijo sočasno, jih pa spremljamo predvsem skozi položnice, ki jih dobimo in občutek je, da te naše položnice na področju komunalnih storitev grejo kar strmo navzgor. Skratka, voda ni več po ceni, sama vodna postavka na položnicah se izkazuje, da je še zmeraj dostopna, ampak tiste dajatve, razne takse, pa to ceno vode kar krepko porine navzgor. Enako velja smetmi, odvozom smeti in temi odpadki, ravnanje s odpadki, čas smo rekli, da se bo z odpadki tudi tržilo. Skratka, kako je zdaj tule na tem področju? Ali lahko pričakujemo, da se bojo te stvari ustavile ali so še predvideni kakšni popravki cena vzgor? Ja, zdaj cene praviloma grejo na vzgor, ko se uvaja nova storitev. Torej, ko se je na Koroškem uvedel ta cel proces ravnanja z odpadki preko javnega podjetja kot Cerot, je seveda prišel do nove storitve in je bila potrebna pravzaprav nova cena, pravzaprav nov strošek na položnicah vseh nas. Ravno tako bo žal seveda v primeru čiščenja po izgrajeni čistilni napravi, seveda nas čaka strošek plačevanja, torej čiščenja. To pa seveda zato, ker vedno bolj varujemo okolje, ker dvigujemo ta standard varovanja okolja. Hkrati seveda smo vedno večji onesnaževalci, vendarle pa se moramo zavedati te odgovornosti, da moramo to okolje varovati. Hkrati pa seveda bi morali in skrbimo za učinkovitost komunalnega podjetja, torej da ti izvajalci javnih služb, skrbe s pitno vodo, čiščenje odpadnih voda, zbiranje odpadkov, delajo učinkovito, torej pomeni, da delajo na časovno enoto čim hitreje, čim boljše, kar sicer bi rekel, ni premo sorazmerno za kvaliteto, ker mi bi lahko imeli recimo bistveno bolj splužene ceste, bistveno bolj morda celo pobrane odpadke, če bi več plačali, tako da se to vedno niha med učinkovitostjo in seveda samimi stroški, da bi to bilo seveda temu ustrezno. Sam sem zagovornik tudi čistih računov, toliko kot so računi oziroma stroški dela, materialni stroški energije komunalnem podjetju, to je treba ustrezno po svojih strokovnih metodah preračunati in toliko moramo plačati. Da sami sebe slepimo, da ne stane toliko stane, to ne vodi nikamor, ne ostane, bi rekel, neke razvojne margine, torej da lahko investiramo v dodaten razvoj. Kajti, če že pogledamo sosedno Avstrijo, seveda tam, bi rekel, imajo te zadeve popolnoma jasne, popolnoma urejene, toliko kot so stroški, je potrebno zaračunati, hkrati pa z učinkovitim delom skrbeti, da ti stroški ne narastejo in da so ti resursi seveda učinkovito uporabljeni, tako delavci kot sama vozila, ki jih seveda imajo komunalna podjetja. Tako da tu večjih pritiskov na cene v tem trenutku ne vidim. Mi smo pravzaprav letos zmanjšali cene, tako vodooskrbe, sicer za kozmetične 3%, če bi povečali za 3%, bi vsi opazili, znižan pa ponovadi ne opazimo, vendar pa prihaja, kot rečeno, nova storitev, žal, ki bo potrebno plačevati, to je čiščenje odpadnih voda. Direktor komunalnega podjetja, če imam prav podatek, je v tem trenutku vršil dolžnosti. Kako to zdaj kaže s tem imenovanjem? Je tu, poznamo, da v sosednji občini Prevalje niso bili navdušeni nad sedanjem kandidatom oziroma sedanjem direktorjem, pa kako se to predvideva, rečemo. Seveda občina Ravna kot najmočnejša in največja, z največjim vplivom bo imela ključno vlogo, pa bi morda se lahko kaj napovedal v to smer.
Ja, zdaj poteka javni razpis, v tej fazi je na potezi nadzorni svet komunalnega podjetja Log, ko mora iz 14 vlog sedaj izluščiti nek oži nabor vlog. Tako da po tej fazi bo opravljen izbor, pregled vlog. Večinoma se z našim članom sveta, žal imajo ravne v tem trenutku zgolj enega člana nadzornega sveta, v tem petčlanskem nadzornem svetu, ki izbira direktorja, medtem ko imamo potem župani še svet ustanoviteljev, ki potem na tistega izbranega lahko da soglasje da ali ne. V zadnjem primeru občina Prijevalje ni dala soglasja, torej kljub soglasju občine Ravne in Mežica. Zato je prišlo potem do torej, imenovanja vršilca dolžnosti, ker tudi Črna ni bila za to, da imenujemo pač obstoječega direktorja za direktorja za poln mandat. Zdaj, kaj bo v tem primeru naslednjem, bo stvar sva teh 14 vlog, ali bo nadzorni svet izbral izmed teh 14 v nek ožji izbor še koga drugega, ali bo želel, da ponovno potrjujemo na svetu ustanovitelja obstoječega direktorja, tako da ta dialog bo potekal med Ravnami in Prijavljami. Je pa sva neugodno, če nekdo a priori, bi rekel, zavrača možnosti ljudem. Te zamere, ki so, ki obstajajo, oziroma to nezadovoljstvo, ki mi je znano strani občine do zdajšnjega direktorja, smo skušali kot največji lastnik odpravljati na način, da se osedemo, da se pogovorimo, kaj koga moti, da se to odpravi, ali je to prej omenjena učinkovitost, ali je to kak drug zadržek, kaj je narobe, torej zaenkrat nismo bili uspešni, no, tako da bomo videli v prihodnje, kaj bo. Vsekakor pa tu lahko napovem, vse neke spremembe se bi morale zgoditi, kajti Ravne imajo vedno večjo vlogo v javnem komunalnem podjetju, krati pa ohranjamo pravzaprav zelo nizko oziroma enakovredno raven upravljavskih pravic, kot imajo ostale tri občine, kar pa so ni logično. Po zdajšnji strukturi prihodkov smo na Ravnah na 63%, torej prihodkov ustvarimo Ravenčani, proračun in pa torej občani preko položnic, medtem ko sedaj imamo na nadzornem svetu, kot rečeno, 20% glasovanja. To nikakor ni, bi rekel, v nekem odnosu ne sorazmernem. Ne, tako. Naslednja zadeva, ki bi jo želel, prej ste že omenil, za zidavo kotle 3, seveda, ko pa bi vas tole vprašal, malo je bilo nekega razburjena slišati zaradi korekcije pa popravkov, bi rekel, plačil komunalnega prispevka, pa morda bi še pokomentiral, kako zdaj teče te licitacije, je odziv ustrezen, je na nivoju pričakovan? Ja, vseh parcel hotela 43, občina jih je imela 25, dobili smo jih takrat po zaslugi poslanca državnega zbora, gospoda Bukovnika, ki je bil hkrati župan in poslanc in je dosegel, da vsa v zakonu, da se zapiše, da vsa stavbna zemljišča v lasti sklada Republike Slovenije za kmetijska zemljišča brezplačno pridejo na občino, sklad je želel to veselo prodajati. Od teh 25 občinskih parcel smo jih prodali, oziroma 24 smo jih prodali v prvem razpisu 15, ostalo jih je 9, ki so ravno danes na javni dražbi. Nimam zdaj še trenutno podatkov, mislim, da celo v tem trenutku morda celo poteka dražba. Tako da ocenujem, da zdaj po popolni komunalni ureditvi, torej ko so vsi asfalti, javna razsvetljava, ki je pravzaprav svoja nimajo vsi občani, kanalizacija, tudi mislim, da kabelski razvod televizije. Sadka, vse to je na parcelah, da ne bo težko najti torej, teh kupcev za teh 9 parcel občine in pa tudi zasebni lastniki, mislim, da bodo v roku 2-3 let morda lahko že imeli tu graditele, stanovalce. Glede komunalnega prispevka pa zgoljeno upravičilo, torej stanovalcem, ki so že kupili parcele in se je potem povečal pač ta komunalni prispevek. To bi morali pravzaprav storiti že vnaprej, da bi ljudje vedeli, koliko bo, ko so se odločali za nakupe parcel, tako da tu opravičilo, ki ga je občina pač morala izvesti glede na okoliščine, ki so nastale, davčnih nejasnosti in pa tudi višjih stroškov komunalne ureditve. Primarni del čistilne naprave, relacija Ravne, Dobrje je več ali manj zaključen. Sekundarne povezave, ki se zdaj v teku izvajanja pa izgradnje, tečejo in seveda tule bi morda izpostavil en del, seveda je treba to izgraditi, ampak je občutek, kot da te zadeve relativno dolgo trajajo ali predolgo trajajo in ljudje so ob tem upravičeno ali pa časi tudi neupravičeno, nezadovoljni.
Sočasno bi vprašal, ali je to, bi rekel, toliko zahtevna izvedba ali so razlogi v čem drugem, skratka, ta relacija izvedbe v smer DTK, če se tako izrazim, relativno dolgo teče. Jaz sem osebno kot koristnik tega parka pričakoval, da bo prej zadeva zaključena. Pa v čem je razlog, da stvari relativno se tako odvijajo kot se? Zdaj, ta konkreten primer, tu je šlo za dve investicije, krati za menjavo oziroma ureditev parkirišča, ceste in pa krati za menjavo oziroma novo gradnjo meteorne ter fekalne kanalizacije. Zadeva se nekoliko prepočasi premika, vendar mislim, da je rok konec junija za to preplastitev v asfaltni obliki, potem pa do konca septembra še prevezave, tega bo še kar nekaj v tem prostoru. Ta rok je bil določen strani seveda javnih razpisov, ki so bili lani izvedeni in seveda potem se izvajalci temu prilagajajo. Drugače pa seveda tu lahko rečem, da na ravnah je sekundarne kanalizacije, kot jo imenujemo, no. To so pač cevi, ki so nekoliko manjše za manj uporabnikov, v veliki meri zgrajene, torej da mesto Ravne je v veliki meri priključeno na kanalizacijski sistem, posledično na primarni vod od Raven do Dobri in so tudi na čistilno napravo, ki mimo grede že poskusno obratuje, torej se odplake že čistijo nekega dela Raven. Čaka nas še ogromno sekundarne kanalizacije, to so manjši hiše, manjši zaselki, ki še niso priključeni. To pa bo šlo z neko dinamiko tako finančnih virov, kot so tudi zapletenih postopkov, kajti danes dobiti služnost je drugače, kot je bilo včasih, razni prekopi občinskih cest, tudi kakšne državne ceste, če sosedova zemljišča, skratka tu se bo veliko še dogajalo v prihodnje in ravno za ta vir finančni bo del tega stroška čiščenja uporabljen. No, skratka, lahko rečemo, da to je vse v okviru rokov, ki so bili vnaprej postavljeni, skratka, ne gre preko rokov ta izvedba, skratka, no, potem... Ne, preko rokov še ni, tudi pobud za anekse, za roke, še nam niso dostavljeni, je pa res občutek, da nekoliko predolgo delajo te tampone, ki zdaj že nekaj časa nam lezejo v nos in grla. Ja, tako, no, sej, nič. Pa če takole še malo pokomentirava, rekel, v tem prijetnejšem delu, ta DTK, to je skratka neka zgodba z parkom, z študijsko knjižnico, z izobraževalnimi inštitucijami, z gimnazijo, skratka nogometnimi igrišči, kot se temu reče, ni kaj da ni. In seveda zdaj ob tej praznovanju 70. obletnice, ko sem spremljal to proslavo, sem med ostalim zasledil tudi izjavo Tine Maze, pravi, to je zadeva enkratna na svetu, takšnih pogojev ni, kot je to in zdaj ne vem, ali se mi tega zavedamo, skratka, ali znamo to dovolj spromovirati tudi, pa morda še ena takšna ideja, no, kot čas se rečemo pri sosednji Avstriji bi verjetno tam gor v vhod tega DTK-ja bil velik napis, tu je gimnazijo obiskovala Tina Maze, na primer, ker vemo, da se znajo pohvaliti s temi takšnimi formati, osebnostmi in tako naprej, skratka. Ja, kar se tiče promocije tega prostora v smislu javnosti obiskovalcev, seveda nekoliko šepamo, morda je prostor za nove ideje ravno, ko bo to obnovljen, ta dostop, ker zdaj je bilo nekaj časa res dotrajeno. Pojavila se je sva nova, v lanskem letu smo imeli otvoritev nove srednje šole, ena najboljših, trenutno najnovejših srednjih šol v Sloveniji. Poleg tega je tu mladinski hotel Punkl v bližini. Še imamo prostora tu oziroma nahaja se prostor v bivših Klančnikovi hiši, še za kakšno takšno infrastrukturo turističnega značaja, prenočitvenih kapacitet. Tako da ta prostor se dejansko zdaj zaokroža, nekaj v turističnem smislu, nekaj v športnem, absolutno kulturnem in pa seveda izobraževalnem. Hkrati obnavljamo tudi še ta objekt v gradu Ravne, torej, kjer deluje Koroški pokrajinski muzej, muzej Ravne na Koroškem. In s temi majhnimi koraki seveda bomo prišli do res neke zaokrožene, lepe, urejene, sodobne celote. Pred kratkim je šla knjiga Na planoti Ravne, kjer je tudi zgodovina tega prostora izjemno zanimivo obdelana. In seveda to je edinstvena zadeva.
dvomim, da ima kdo v Sloveniji takšne pogoje. V Ljubljani imajo že marsikaj, to, da nimajo pa smučišča in dveh bazenov ob gimnaziji oziroma ob srednji šoli, nimajo takšnega parka in knjižnice hkrati na enem prostoru. Tako da najbrž smo res unikum, kar se tega tiče. In do določene mere so je to potrebno tržiti, kolikor se da, koliko imamo to z javnimi programi, so zapolnjeno. Težko bi najbrž tržili gimnazijo. In pa so tudi dijaki, bom rekel, to prepoznavajo. Gimnazija Ravne je najbolj popularna gimnazija in tudi najkvalitetnejša na Koroškem. Tudi po strokovni plati in tudi vedno več dijakov se opisuje, recimo iz Dravske doline na Koroškem, ker ni gimnazije. Tako da, bi rekel, se v tem smislu dvigujemo, kar gre velika zasluga so tudi ljudem, ki vodijo te inštitucije, srednješolski center, ravnatelji, ravnateljice, da se to še bolj krepi. In po teh občinskih potezah, kot je pomožni beg stadionu, kot je ta infrastruktura, bo pa seveda potrebno vložiti pol napore, sposobne ljudi, torej tudi v trženje tega. Ja, ob vsem tem lepem, kar smo zdaj našteva oziroma tudi pa potencialnih možnosti, seveda ne moremo mimo tega, da ne bi omenila tudi neke manj lepe stvari, kot so dogajanje z gradu Javornik, potem rimski vrelec, eventualno smučišče v Šven je tu na tem področju, pa Ivrčko seveda je na tem področju, možno kaj napovedati, kakšne svetlejše čase, če se tako izrazim. Ja, žal v teh treh omenjenih točkah, no, ki so vsi bivša družbena lastnina, žal ne javna, je svetla točka še najbolj v tem trenutku Ivrčko jezero. Ivrčko jezero se nekoliko prebuja, vidimo, da nov najemnik ima energijo, ima voljo, da vlaga. Leto za 1. maja so, da je bila bistvena razlika kot pa pred nekaj časa, ko niti jezero ni bilo spodobno očiščeno. Tako da z tega vidika so, da smo najbolj zadovoljni trenutno z Ivrčkim jezerom. Rimski vrelec je bil nekaj časa občinski, z nekimi napori, ki smo bili zmožni, smo poiskali očitno napačnega lastnika, torej lastnika, ki ni v stanju, ni pripravljen investirati in obuditi rimski vrelec. Tu bo potekala sedaj pač neka pot, občina zdaj izbira med tremi rešitvami, vse tri rešitve pa dejansko pomenijo novega kupca, torej da obstoječi lastnik ne bo prenovil rimskega vrelca, kljub temu, da ima gradbeno dovoljenje. Še najbolj odzadi v tem pa smo pri gradu Javornik, tu je zopet grad v zasebni lasti, za neko pogodbo smo do lastnika naredili zaveze, da mora storiti par korakov, če jih občina stori, vendar je tu seveda vse spodletelo, ni prišlo ne do izgradnje stanovanj v okolici, ni prišlo do obnove ne notranjosti, ne zunanjosti dvorca, tako da tu smo še najbolj odzadi, kajti tu je težko najti vsebine, za razliko od rimskega vrelca, ki ima vodni vir, ki ima, ki ne bi bile torej javne, vsi seveda ponujajo ta dvorec pravzaprav takoj v brezplačno last občine, kajti ocena je, da minimalna obnova stane čez 1 milijon evrov in v tej smeri bo potrebno delati, vendar občinski proračun vsega ni zmožen, tako da grad Javornik zaenkrat bo potrebno samo omejiti ta vandalizem, to bi rekel družbeno škodljivo druženje mladine in pa seveda zavarovati morda objekt pred popadanjem, za kar smo že upravili, bi rekel, pa ne zdaj, letos, ampak že prej, prijave na inšpekcijo, inšpekcija je ukrepala, lastnik ima določeno odgovornost do infrastrukture, zlasti infrastrukture, če gre za kulturno dediščino, kar je grad Javornik, tako da z njim poteka pač nek tak, bi rekel, dialog bolj preko inšpekcijskih služb, občasno pa se sestanemo, da vidimo, kakšne so možnosti za ureditev teh medsebojnih vprašanj. V tem obdobju prvega polletja, če tako rečem, je Koroško obiskala tudi vlada dr. Mira Cerarja in seveda to vrstni obiski dajejo pri ljudeh neka pričakovanja, obujajo pričakovanja, da se bo kaj zgodilo ali pa da bo vsaj napovedali kakšne optimistične projekte, ki se bojo zgodili v prostoru, pa vendar tu razen tega, da smo zvedli, da bo se tretja razvojna os umeščala tja do 2018, pa da bo še kaj veliko razen tega ni bilo kaj zaslišati, skratka, ali je bil ta obisk bolj protokolarne narave ali je imel tukaj še kakšno vsebino? Ja, ta obisk je žal bil bolj tehnokratske narave, vsebina je bila večinoma, da država nima denarja, da ne more to, da ne more to, da ne more to.
Sam sem mnenja, da vlada, kakorkoli ima prazno denarnico, mora vseeno vladati z večjo mero optimizma, navdiha, navdati vsaj nas, ki delamo v tem prostoru, z nekim upanjem, z nekimi napovedmi, kaj bo. Tako da smo bili zelo veseli zgolj te eksplicitne napovedi pospešitve projekta 3. razvojna os z dokaj realnimi roki, torej umeščanja državnega prostorskega načrta oziroma sprejema te uredbe. In tako da zdaj z poslanci državnega zbora roko v roki, župani, smo zagrabili pravzaprav to ponudbo. 25. marca je bil obisk vlade, kratkem bo to 3 mesece. Sedaj vsak mesec poslanc gospod Kopmar iz Dravograda gnjavi vlado z neprijetnimi poslanskimi vprašanji. Gospod Ranc tudi aktivno sodeluje na sestankih na vlado. Smo bili že celo vabljeni državni zbor, kjer dejansko bomo zelo kratkem ustanovili odbor za 3. razvojno os. To so nam predlagali strani prekmurske prakse, torej da ustanovimo en močen odbor, ki bo enkrat na mesec na ministrstvo in bo zahteval pravzaprav rezultate, majele korake do tega, da prijemo do te infrastrukture. Tako da to je bil izplen tega obiska. Glede lokalne problematike pa bilateralno urejamo zadeve na ministrstvih, to je prenos bivšega SDK-ja na občino in pa podobne stvari, ki jih žal nismo premaknili že z preteklimi 4 vladami. Veliko razburjenje je tudi ta pravilnik o zdravstvu, pa veliko nujne medicinske pomoči povzročil. Skratka, ta je na nek način za ravniško urgenco pomenil ali pomeni v takšnem zapisanem predlogu znižanje standarda, ki ga zdaj nudi naša urgenca. Skratka, tu je seveda treba izpostaviti to odločnost tudi z vaše strani, pa zavzemanje, da se izbori, pa da se ohranimo tisto, kar imamo, ne da je zmeraj, bi rekel, znova zaslediti, da prihaja z novitetami, ki bi naj izboljšali, v bistvu državljani pa to, pa občani pa to čutimo kot neko nižanje pa slabšanje pogojev. Ja, ne bolj ironično, pa neverjetno, pri tem osnutku pravilnika je bilo, da so na prvi predstavitvi zagotovili, da ne varčujejo, da ne želijo zmanjšati sredstev, ki jih zavarovalnica seveda daje za te programe. To je bila pravzaprav morda celo javno izrečena laž ali pa zmota, no, dopuščamo obe možnosti. Zato smo se seveda temu odločno uprli, vsi, ki delujemo, župani, oba zavoda, torej ZRCK in Zdravstveni dom Ravne. Na drugem srečanju je bilo zopet podobno, razlagali so, da ne bomo nič na slabšem, kar nedvomno, če človek to pogleda, morda celo kak devetošolc, bi videl, da bodo skrajšali dežurno službo na Ravnah, torej zdaj imamo 24 ur dežurno ambulanto, med prazniki in sobotami in nedeljami nam ponujejo 8-urno dežurno ambulanto, ostalo pa seveda v Slovenj Gradec. Poleg tega nam na mesto sedanjih prostorov urgence, ki deluje v zgradbi zdravstvenega doma, ponujajo reanimobil oziroma kombi, ki bo čakal pred zgradbo in bo na terenu vedno dosegljiv za urgentne primere, kar je seveda bistveno so koraki nazaj. Stroka ocenjuje, da 15 let nazaj bi šli, 15 let pa smo zdaj sistem pravzaprav izgrajevali, opremljali, nakupovali razne stvari, ki so potrebne za to vrstno storitev urgence in dežurne ambulante. Tako da zdaj smo v fazi še enkrat zaenkrat konstruktivnega dialoga, prosimo za sestanek na ministrstvu, ker bi želeli dokazati, da Mežiška dolina ima vse, kar potrebuje za satelitski urgentni center. Ravno zdaj bi moglo biti na srečanju nezadovoljnih županov ter direktorje zdravstvenih domov v Kamniku, kjer se bodo župani danes zbrali, da vidijo, kakšna je možna ta skupna fronta proti ministrstvu. Kajti zaskrbljujoče je, da je ministrica po tem terenskem obisku Slovenije, kjer pravzaprav smo enotno nasprotovali te uvedbi pravilnika, izjavila v intervjuju za Delo, da ona ne misli popuščati, da je politični argumenti ne zanimajo, kar je bil pravzaprav hladen tuš, ker smo mislili, da smo na terenu le nekaj že dosegli, smo potem ugotovili, da nismo dosegli nič, tako da računamo, da bi s konstruktivnim dialogom za Mežiško dolino še uspeli torej rešiti stvar, da ostane urgentni center, ponovno je pomenovan satelitski urgentni center na Ravnah, ter so tudi dežurna ambulanta 14 ur. To je vsekakor, da smo občani absolutno na strani in podporniki vsem tem, ki pač imate te vzvode moči, da lahko kot kompetentni sogovorniki uveljavljate naše stališče in če se tako malo slikovito izrazim, urgence ne damo, no, skratka,
naj bo takšna, kot je, in ne vem, zakaj bi tu pokvarili tisto, kar že je utečeno, kar dobro deluje in kar na nek način nam vliva zaupanje v zdravstvo. Zdaj v zadnjem obdobju smo zasledili tudi zanimivo otvoritev športnega poligona tu v okviru objektov na DTK-ju, če se tako izrazim. Tu je skupina SI realizirala, skratka, pa bila tudi donator izvedbe oziroma tega športnega poligona, ki na nek način, tako se predstavnik SI-ja izraza, za krepitev mišic, skratka, rabimo čvrste in močne občane, skratka, tam je priložnost, da to moč utrjujemo. Skratka, to je en, bi rekel, dober vzorec tega sodelovanja in veseli, da je posluh strani gospodarstva, v tem primeru skupine SI, tudi za to vrstne donacije. Sočasno bi pa tu vprašal, seveda, mi smo v tem prostoru zgradili nogometni štadion oziroma tribuno, nekatere želje, tako jaz vem, da časa se ne sme in ne more prihitevati, ampak nekateri bi radi pokrito tribuno, tudi kakšno razsvetljavo za žarometi, skratka je tu na tem področju kaj možno s kakimi takšnimi dobrotniki, donatorji se kaj dogovoriti pa kaj realizirati. Ja, to je možno, no. Zdaj, če gre, lažje je, če gre občina, bi rekel, po iskanje teh donacij skupaj s civilno družbo, torej z športnimi klubi ali z nogometnim klubom Fužinar ali s plavalnim klubom Fužinar ali z namiznoteniškim klubom ali judo klubom. Skratka, gospodarstvo raje prisluhne tako kombinaciji torej javnega sektorja in pa seveda zasebnih uporabnikov. Tako da na tem področju so vse potrebe znane, tu pravzaprav ni končana zgodba. Kot ste rekli, so po izgradnji tribune, jasno, da se potrebuje prekosle streha, javna razsvetlava, oziroma razsvetlava stadiona. Potem seveda stremimo k tem, da bi tudi ta balon na plavalnem bazenu nadomestili z stalno konstrukcijo, da znižamo stroške, zato bo sicer potrebna evropska sredstva. Tako da ta stalna nadgradnja športne infrastrukture poteka, vendar letos seveda ni kaj možno, ob dejstvu, da smo 500 milijonov evrov izgubili, se odrekli štauharije, se odrekli energetske sanacije osnovne šole Prežihovega Voranca. V tem trenutku seveda za večje poteze, zlasti v letu 2015, žal ni možno. In pa te potrebe seveda so, tako da jih zaznavamo in bistveno lažje jih bomo reševali, seveda, če bo torej kaka donacijska schema na voljo. Na zadnji seji občinskega sveta sem zasledil, da je bil tudi na nek način odložen sprejem kodeksa, tako imenovanega kodeksa obnašanja ali kakorkoli mu že lahko rečemo. Pa se postavlja ob tem vprašanje, da sploh to vrstne kodekse potrebujemo. Tu smo imeli gosta v oddaji Detektor, ki je rekel, pa saj ne rabimo ničesar druga kot pa spoštovanje 10 božjih zapovedi, kjer vse piše, ne kradi, ne oni, ne, skratka. Pa je ves ta kodeks zajet in ni treba kaj izumljati, no, skratka. No, najbrž 10 božjih zapovedi, ne bomo še enkrat sprejemali. Ja, no, vem, ampak. Vendar pač obstaja več listi, no, ki pri posameznih poklicih, branžah, ne vem, zdravniki imajo svojo Hipokratovo prisego, ki nekako podčrtajo, bi rekel, neke smernice, izhajajoč seveda iz prastarih smernic. Na občinskem svetu je bilo to zavrnjeno, ker je bilo ocenjeno strani posameznih svetnikov in potem so strani večine pri glasovanju, da gre tu za neko mešanje stvari, da neki je, bi rekel, res etični kodeks, neki je bolj že poseg v neka razmerja, ustanovitev nekega novega častnega razsodišča, ki je lahko pa spet politično uporabljeno. Skratka, šlo je za en kup nedoslednosti tega ugotovljenega strani svetnikov. Šlo je tu pa za prepis pravzaprav kodeksa Sveta Evrope, starega približno 10 let. Svet Evrope, sedaj je poleg Evropske unije, Evropskega sveta, organ, ki združuje Evropo in oni imajo to listino in so potem priporočili, da jo sedaj modificirano sprejmejo države članice oziroma lokalne skupnosti z držav članic in na osnovi tega smo mi potem sedaj to predlagali, ko smo to prejeli strani skupnosti občin Slovenije, vendar čujemo, da se večina občin za to ne odloča, kajti
kot je bilo v razpravi občinskega sveta ugotovljeno, določeni kodeksi so že v zakonodaji, v zakonu o javnih službencih in določeni kodeksi veljajo že takoj, ko nekdo nekaj postane, torej ko postaneš javni funkcionar, kar je občinski svetnik, župan, že veljajo določena dokaj jasna pravila, tudi etične narave, ki so sedaj obvezna. Nekje neformalno zasledimo, da razne namige pa komentarje, da naj bi se v jesen na občin dogodile določene spremembe, nekega kakšne večje premike ali karkoli je možno, kaj je na to temo, kaj napovedati. Zdaj nevam, kaj točno mislite, ja. Občinski upravi? Ali... Ja, občinski upravi pa na teh nivojih. No, zdaj ne vem, če še ni, pač vprašanje, seveda, to nas zanima, če je kaj možno povedati, če ne pa tudi... Lep, če isto mislim, no, bo je prišlo do tega, da bomo iskali novo vodstvo občine, no, kajti zdajšnja direktorica nas je obvestila, da zaradi selitve v tujino s celo družino bo sva potrebno razmisliti o, oziroma poiskati novo vodstvo, torej direktorica uprave. No, skratka, nič pritrisljivega, skratka, normalni poti, ljudje grejo na boljše, v boljše, na boljše asociacije, potem to ni ničesar tega, ker ko ljudje ugibajo, domišljija je, bi rekel, neizmerna in takrat seveda pridemo do raznih čudnih, časih čudnih napovedi. Spoštovani Tomaš Rožen, župan občine Ravne na Koroškem, na en čas bi se je iztekel, malo smo prisegla zadeve, nekaj vprašanj je ostalo neodgovorjeni, skratka, mislim, da ni zadnja priložnost, da se za to vrstne pogovore bomo še v naslednjih pogovorih dorekla ali pa spregovorila o tistem, kar danes nismo, ker je čas dopusto, bi vam želel prijeten dopust, lepo dopustovanje in rekel, čim manj vročo jesen. Pa hvala za pogovor. Najlepša hvala tudi vam. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za pozornost in lepo zdrav in nasvidenje prihodnjič.